Ciao. Jaz sem Klaudija, to je moja cimra. Kaj si še? Aurora je drugače ime. V glavnem, danes gremo z gasilci na špalir. Potem grem pa s punzami, z gasilkami, seveda, se razume, na tekmovanje. In evo, tukaj se nahajamo pred našim gasilskim domom. Počasi se zbiramo vsi. Avtomobili so že odzunaj, cisterna nas še čaka. Zdaj se gremo počasi obleči in potem na špalir. In odhajamo. Walking through a party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard them locked out jailbirds sing that rock. Gasilci svojim pogasimo, sakar je v ognju. La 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 la. Slab gasilec sem. Slab gasilec sem, prisežem. Hiše stare Ane Raje, naše ljubice. Hiše stare Ane Raje, naše ljubice, naše ljubčeke. Druga so pa to gasilci PGD Vestinje. Letos 90 letnico našega gasilskega društva, tako da vsi, ki imate čas, avgusta, kjer ga že? 25. avgusta, letošnje leto, vabljeni v Vestinje na gasilsko veselico. Z nami bo ansambl Mladi Dolenci. In mislim, da bo res fajn, tako da vabljeni res vsi. Ne, gospod? Gospod, ja veš, ki ti je gospod. No, če bi bili vi, gospod, bi skuharca spali, ne? Ja, točno da. Sam ne, ne? Tukaj pa zdaj teren, ker bomo postavili špalir. Med tem, ko čakamo, dežuje. In tako mi smo špalir zaključili, zdaj se še podružimo, deževati. Evo, ena vaja uspela, zdaj pa na tekmovanje. Držte pesti. Evo še zadnje priprave. Mrkator, najboljši sosed! Ogled proge. Tako dejansko to zgleda. Ura je 5 minut čez pol osmo. Bo se začne, tako da... We are so excited. Priprave na komisijo. Zdaj gre pa zares. Srce bije, zavest bije. Smo delale, obe vaje smo delale. Ful smo vesele, drugače ne punce, res smo vesele. Ker nam je kar dobro šlo, zdaj čakamo zdaj na rezultate, ampak imamo dober občutek. Tako da, uhu! Drugače pa tukaj naša najstarejša članica, Sil. To pa te kaj sporočila, kak se počuti v naši družbi pa to? Zelo mlada. Zelo mlada, ne? Ja. Sej nimate nič teh gubic pa to, nič se ne vidi. Ne, ne, to je tako lepo napeto vse. Kam pa hodite drugače na te, kak te reče, na te priprave? Lepotne masaže obraza?
kar doma. A kar doma, to se možda izdam. Ne, ker sama jim pak ne izdam recepta. A ne, ne, to mi je. To, ko bom bolje zabila gube, mi bote izdala, ne? Mogoče. Ok. Lepo zdrav, jaz sem glavni snemalec, ne vem, če je posneto, če je sploh kaj posneto. Ni glih glavni, ampak ja, vaje snemo. Drugac je pa moj največji oboževalec, si? Ne. Srcevije! Smrdi ti zus. Ne vem, kaj si pa jedel? Čebulva. Z nami je tudi naša napadavka, ena Nika Jančiš, že 100 let napadavka, ena Nika, kako se počutite po dveh vajah? Lepo zdrav, čudovito, malo zašmikano, ampak tako kot mora biti, ker se res vidi, sem dala vse od sebe. A sam ti? Mislim vse, ampak jaz švicam, no. Ja, to pa ni niso kriječe. Lepo zdrav vsem. Ne sam švica, to si vrdi. Lepo zdrav vsem, ki gledate ta prvi Klaudijin vlog, to je lifestyle vlog, se je odločil, da še ne bo mami vlogala ali pa kar koli podobnega. Predvsem vas hočem pozvati tudi, da se subscribe-ate. Zato je potem isto, kot da se naročiš na kanal, ne? Subscribe. Ne vem, ne vem še. Klikni nek zvonček, da se ti pokaže obvestilo. Naroči. Šeraj pa lajkaj. Čau! Mlada poročenca. Ne, 37. Nič, to bo za danes vse. Upam, da vam je bilo všeč. Hvala, ker ste me spremljali. Pa se vidimo pri naslednjem vlogu.